se Silicon, da upate, da politiki delajo dosti neumnosti. Torej ste tudi malo samokritični ali... Najprej, izjava je seveda, tako kot so običajno, ne, vidne izjave nekoliko pretirana, ampak v njej je kanček resnice, ne? In zato je tudi veliko vredna. Ne? Pač odraža neko stanje duha v tem trenutku in ta sentiment, ki je zajet v tej izjavi, se ne sme podcenjevati. Ne? Seveda je pretirana, Leva Krefta dobro poznam, dolga leta so sodelovala in vem, da je to rekel prav s to željo, da je pretiravam, ampak da se toliko bolj vidi ta, ta os. Se izmere malo čez... Seveda, seveda. Ne, se, tudi sicer moram reči, da je bil Bob letos na ravni, ne? Da satira je bila duhovita, ni bila žaljiva, ni bila, ni hotela zbujati emocij na hitro, ampak so bile noter tako v oklepajih, zares take bodice, ne? Sjajno, to moram reči, da sem bil... Torej znate tudi vi na svoj račun sprejeti kakšno bodico ali... Strašno bi bilo, če to ne bi bil sposoben. Ne? Raje, veliko raje sprejmem eno tako... Raje se šalimo, kot se žalimo. To je moje znano geslo. Raje se šalimo, kot se žalimo. Raje, stokrat raje slišim kakšno duhovito bodico, kot pa eno samo nepomembno žalitev. Obe bom prenesel, ampak raje živim z duhovitimi bodicami. Nasploh vam moram reči, ker sem zdaj v politiki, iz katere sem počasi poslavljam 32 let, da sem vstopil v politični prostor, tako kot vsi na začetku, s prvo skupščino, ko je bilo duhovitosti, smeha, tudi samo ironije, veliko več kot je letos. Ko zdaj v zadnjih letih gledam recimo državni zbor, pa sploh celotno slovensko politiko, vidim zelo malo te samo ironije, smeha, duhovitosti, medtem ko je bilo kakšen pred tega več. Mislim, da je to v marsičem povezano tudi z, kako bi rekel, eno domnevo, da vse, kar rečemo, ni suho zlato, ne to, kar rečemo sami, ne to, kar rečejo naši tekmeci in potem se pač zgodi tako kot se, da vidimo tak surov svet, v katerem danes živimo, to prav gotovo ni moj svet. No. In zato je prav, da tudi so takšne akcije, kot je ta večerova, s katerimi kritične misli izpostavljamo, še zmeraj pa seveda morajo biti spoštljive. Ne, tukaj je bilo 10 misli, vsaka po svoje je odražala sentiment tega časa, vse je drugače ne bi bila nominirana. Tako da ja, to je en taka prijeditev, ki je prav, prav čedna. No. In ste se super zabavili, ne? Ja, prav gotovo. Se je splačala v Maribor. Absolutno.